šitno. Ok, tako, trebuški polni, zdaj pa čas, da povem kaj o temu Smartu, ki ga vozim že ne par dni. Pa preden se jaz temu piči pokiju zares posvetim, kaj pa če vam povem ene dve zanimivi dejstvi. Mogoče recimo to, da jih je Mercedes, Smart, v 15 letih naredil več kot 1,6 milijona. To je pa že kar številka. Ali pa recimo to, da je to pravzaprav bratac od Twinga. No, same med njima vse ne par razlik, ne, dobro, karoserija je itak drugačna, tehnično sta si skoraj povsem enaka, ampak tole, ne, pri Smartu je tale kot odpiranja zadnjih vrat večji kot pri Twingu. No, da nam preveč dolgo vezu, čas za par sladkih, pa kakšno kislo. Ta prva ta sladka, njegov imidž. A veš, je pač tako, če ne odstopaš, pol za marsikoga praktično ne obstajaš. In ta kar dobro odstopa. A se vam ne zdi? In tudi pri ta starih Smartih je še vedno tako, da ko ga vidiš na ulici, vedno rečeš, lega, Smart. Ta druga ta sladka je pa prostor. Ne, brez jebancije. A veš, tukaj v kufru ga valjda ni na pretek, ne? Ampak, ko podreš tele sedeže, se pa sprosti 975 litrov velika luknja. Evo obisk motokrosistov, vidiš? V glavnem, če rukneš dol zice, je prostora veliko, pa ne samo to, lej, če daš pa sovozniški koliko je enega stafa na strehi. V glavnem, če daš sovozniški sedež takole, vidiš, ne, pa lahko v tem avtu peleš predmete, ki so dolgi, pazi, zdaj 2,2 metra. To je pa skoraj toliko je avto dolg. Ta tretja ta sladka, razgibana kabina. Neresno, no, ne veš, kaj se tle vse dogaja, no. Kele so mi všeč, ki se takole sem pa kaj malo vrtijo, pa nasplošno mi je arhitektura armaturne plošče, veš, gor pa dol, pa gor pa dol. Zdaj si pa že do mene prišel. Meni osebno, pa verjetno še kakšnemu drugemu je pomembno, da je kabina taka razgibana, da je zanimiva, da ni dolgočasna, sploh če je avto malček. In ti malčki ponovata, veš, pač so luštni, včasih pa kakšnemu tudi ne uspe. In ti se pa bolj tako narodna, ne no, bolj tak en majhen mini pogreb. Fuck, malo od peska, v redu je. V redu si. Le odsev, a vidiš? Zdaj pa telefon sam sebe vidi. Kaj misliš, da si misli? Fuck, to sem jaz! Je pa res, da je ta kabina mogoče malo bolj zanimiva tudi zato, ker je armaturka oblečena v tkanino, ne? Zgleda bolj pestro, kot bi sicer, ampak ima pa ta tkanina ena pomanjkljivost. A veš, kaj enkrat tole omažeš, je to dosti bolj neroden spusati, kot če imaš gladko fleho. Ta četrta ta sladka je pa okretnost, ne? Obračalni krog tega avtomobila, mislim, da je tam 8,65 metra. In to je, polk si enkrat noter, pa to izkusiš, ja, to je smešno malo. No in pogoj, da sta Mercedes oziroma Smart pa Renault dosegla en tak hud dosežek, je pa to, da ima avtomotor tukaj zadaj in da ima seveda potem tudi zadnji pogon. A veš, kaj drugi mehni avtomobili, za katere tudi pravimo, da so ful ukretni v mestu, imajo obračalen krog skoraj 1 meter večji. To je pa velika razlika. Drugače pa absolutni svetovni rekorder na tem področju njegov manjši brat, Smart Fortwo. Tis pa mislim, da obrne v manj kot 7 metrih. Ti si šele bolano. Ta peta ta sladka je pa motor, tukaj zadaj. Veš, kakšno debelo izolacijsko peno ima, zato da se stvari v kufru ne pregrejejo. Kaj zebe, kar paše med roke gor. V bistvu gre za litrski trivaljnik, ki v tem primeru razvije 66 kW, lahko jih tudi toliko malo kot 45, ampak 66 je v tem trenutku največ, ki jih ta avto zna ponuditi in to je, kako naj zdaj to rečem, no, čist dost. V testmu avto sodeluje s samodejnim menjalnikom, poraba je pa tam od 6,7 pa do 7,6, kakor si živahen z desno nogo. Drugače pa motor dost prožen, kar precej odziven, mečkin ga duši menjalnik, ampak če nisi tak tip, da bi se ti skos mudil, je čist dost. Ok, čez za kisle. Ta prva bo malo huliganska, ne? Mogoče me malo moti, da ni izklopljive elektronike, zato ko me skos malo mika, kako bi to izgledalo, če bi jaz hotel malo... Ta druga ta kisla je pa dejstvo, da ta avto stikalo za vse 4 smerne utripalke. Komu trkvasi uraden, reč vse 4 žmigovce. Ok, vse 4 žmigovce, ni glih pri roki, ne? Tukaj gorje. V bistvu zdaj sploh ne zgleda, ko ga zlahka dosežem z levo roko, ne? Ampak ko pa voziš, je pa vse skupaj malo bolj neroden. Tretja ta kisla je pa zapletenost odpiranja tega pokrova tukaj. Bom pokazal. Najprej primeš to, pa jo ven potegneš, pa priješ do ta druge, pa tudi to ven potegneš. Pa še takole, takole, pol pa... A ja, v bistvu se... jebem ti sunac! What did I do? Čakaj, mes telefon sem ne dal. Aha, evo, takole je. A vidiš, takole se skupaj izgleda. Kaj enkrat vse odhaklaš, potem ta pokrov držijo gor samo še takšni trakovi. In pa imaš tukaj dostop do vseh tistih vitalnih tekočin, ki jih zlatko rab. No pa se toliko zapleten vse skupaj spet ni. Je pa malo hecen, pa definitivno nenavaden. Zdaj pa to nazaj gor, da nisem čist ziher, čakaj. Šitno. Takole? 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 Pa pritisneš nazaj noter. Ok, that's it. A je to za danes? Jaz mislim, da je. Adijo.
Pa le, ko sem kosmat, no, Tina bo enkrat rekla, kdo si pa kaj si naredil s Cirilom, ti kosmata pošast.